Dobro večer. Novomeški farmacevt je lani ustvaril za 1,174 milijona evrov prodaje izdelkov in storitev. Količinsko se je prodaja v primerjavi z letom 2015 povečala za 11%, vrednostno pa za 1%. Prvi mož Krke Jože Colarič je doseženi rezultat označil za uspeh glede na zatečene razmere v svetu. Ustvarjen dobiček 108,5 milijona evrov je manjši kot v letu 2015. Glavni razlog se skriva v nižjih prodajnih cenah. Prodajne cene so pa padale v vzhodni Evropi zaradi razvrednotenja lokalnih valut in v zahodni Evropi v glavnem zaradi prisotnosti velikega števila konkurentov. V Krki pričakujejo, da se bo letos dogajanje na področju valutnih tveganj in nižjih cen umirilo. Večji donos naj bi dosegli z nadaljnim povečanjem prodaje in uvajanjem novih izdelkov. Poleg organske rasti bodo veliko več pozornosti usmerili v prevzemanje podjetij. Colarič je potrdil, da se bo v iskanje potencialnih tarč dejavno vključeval tudi sam. Ja, samo Arktika pa Antarktika sta izključena, tako da vse ostalo je pa vključeno. Napovedal je tudi, da bo uprava za letos predlagala višjo dividendo, za koliko bo znano v nekaj tednih. Že zdaj pa je znano, da letos za nove naložbe namenjajo 174 milijonov evrov. Med ključnimi je dokončanje razvojno-kontrolnega centra 4 na lokaciji v Novem mestu. Vreden 54 milijonov evrov, ki se razprostira na 18 tisoč kvadratnih metrih, ki ga bodo odprli v drugi polovici leta. 34 milijonov evrov pa bo stala izgradnja obrata na Hrvaškem, ki bo začel delovati v drugem kvartalu letošnjega leta za proizvodnjo onkoloških izdelkov, trdne oblike. Kar bo Krki omogočilo aktiven vstop na novo zdravstveno področje. Krka še vedno ostaja tovarna zdravil. 82% prodaje so ustvarili zdravili na recept. Lani so na trg plasirali 19 novih izdelkov. Pred tednom dni smo poročali o velikem poginu rib v Gornjem Kalu na Hrastu pri Vinici, v jezeru, v katerem sobivajo ribe, dvoživke in močvirske želve sklednice. Ribiči so teden dni vsak dan iz delno zamrznjenega jezera odstranjevali poginule ribe, nekatere dolge tudi pol drugi meter. Sedaj jezero ni več zamrznjeno, ribiči pa so odstranili vse poginule ribe. Številka se je ustavila pri približno 600 kilogramih. Največ prevladuje riba tolstolobik, je bilo 12 kosov rib, od velikosti od 20 do 35 kilogramov, bilo je 16 somov poginulih. Težjih od 20 kilogramov in še veliko drugih manjših rib, pravi Domitrovič, ki meni, da je bil razlog, da so se ribe ujele v led in poginile, splet več dejavnikov. Tako da struktura kala je takšna, da je na dnu približno pol metra mulja in količina vode v tem jezeru je globine od pol metra do maksimalno 2 metrov. In ko se je pojavil led, te velike ribe niso imele kam, dodaja Domitrovič in opozarja na še 2 težavi. Okoli je veliko dreves hrasta, ki od odpadno listje gre v vodo, se pojavlja velika količina tanina, ki ni dobro za vodo. So indici, da se iztekajo tudi določene fekalije v jezero, za kar bojo morali poskrbeti domačini oziroma pristojne inšpekcijske službe. Tudi na Novomeški enoti Zavoda za varstvo narave menijo, da so poginu botrovali dolgotrajen led in velika količina mulja na dnu ter posledično premalo kisika za tako količino rib. In v povezavi s tem, da v zimskem času v bistvu primarna produkcija takih stoječih vodnih teles, predvsem v povezavi s kisikom, zaradi odsotnosti sonca zelo nizka. Kaj to dogajanje pomeni za zaščiteno želvo močvirsko skletnico, na zavodu še ne vedo, a bodo še posebej zdaj v spomladanskem času pozorno opazovali dogajanje v Kalu. Mi bomo aktivnosti, pač želva je tle na tem območju ključna vrsta in ukolikor bodo ugotovljene kakšni negativni vplivi, bomo v smeri zagotavljanja pač ugodnega ohranitvenega stanja želve tudi ukrepali. Ribiči pa ne načrtujejo posebnih ukrepov. Za inventarizacijo oziroma preštetje rib, ki bi zahtevala izpraznitev vode iz Kala, denarja nimajo. Koliko jih je, pa ne vedo. Ampak, ker smo opazili, da se v Kalu ribe drstijo,
ker smo odstranili tudi manjše amurje, manjše tostolobike, predvidevamo, da je te ribe še notri. V podružnici za Dolenjsko in Belo krajino Društva za zdravje srca in ožilja, ki je ena najbolj številčnih in aktivnih v Sloveniji, so se odločno zavzeli za sodobni katetrski laboratorij v novomeški bolnišnici. Laboratorij je nujno potreben za sodobno diagnostično-terapevtsko zdravljanje srčnih bolezni. Novomeška bolnišnica, ena največjih v Sloveniji, je ena redkih regijskih bolnišnic, ki ga še nima. Iz naše regije približno 1000 ljudi letno prepeljemo na koronografijo v UKC Ljubljana, Maribor, Izolo, Novo Gorico, kar je seveda nedopustno. Bolnikov z boleznimi srca in ožilja, ki potrebujejo storitve kateterizacijskega laboratorija oziroma interventne in invazivne kardiologije, je vsako leto več. Vsako leto več kot 1000 bolnikov premestimo v druge bolnišnice v Sloveniji, ki imajo tak laboratorij in lahko nudijo te storitve našim bolnikom. Začelo se je zapletati pri financiranju programa, natančneje se zataknilo pri zavarovalnici. Lansko leto nam je končno uspelo se z Ministrstvom za zdravje dogovoriti za skupno investicijo v angiografski oziroma katetrski laboratorij. Uspelo nam je tudi pridobiti vrhunskega strokovnjaka za vodenje tega laboratorija, ki bo tudi usposobil naše zdravnike. Naložba je sicer vredna nekaj manj kot 2 milijona evrov, program pa na letni ravni še približno milijon več. Kljub temu Dolenci, Belokranjci in Posavci želijo biti deležni enake oskrbe kot prebivalci ostalih regij. Stvari so prišle tako daleč, da nam umirajo mladi ljudje in menim, da v današnjem času, ko smo soočeni s velikimi težavami, ker nimamo te dejavnosti, je prišel čas, ne da prosimo, ampak zahtevamo, da pride to do nas. Naredili so tudi raziskavo, po rezultatih katere je umrljivost zaradi bolezni srca in ožilja v naši regiji kar 3-krat večja, kot je recimo v Ljubljanski, kjer imajo tak laboratorij. Regijsko društvo pa ob tem ne sedi križem rok, saj že izvaja dvoletni program, s katerim želijo prebivalce tega dela Slovenije zaradi zastoja srca zmanjšati umrljivost in invalidnost za 1/3 do leta 2018. Poskušamo zagotoviti prvič, da bi imeli na območju Dolenjske in Bele krajine 190 javno dostopnih aparatov za oživljanje, ki bi bili na razpolago 24 ur vsak dan, teden in čez celo leto, nadalje, da bi usposobili prve posredovalce. Kot tretje želijo usposobiti čim več ljudi. Cilj je 20 tisoč, ki bi v primeru take nesreče znali primerno pomagati. Četrtič pa so se povezali z aplikacijo eHelp, ki bo uporabnikom pametnih telefonov omogočila hitro poročanje o morebitni nesreči. V družbi ZEO so začeli lani izvajati 5-letni ozaveščevalni projekt Life gospodarjenje z e-odpadki in odpadnimi baterijami pod sloganom E-cikliraj. V okviru projekta med drugim postavljajo ulične zbiralnike na ekoloških otokih. 5 so jih že postavili v občinah Trebnje, Šentrupert, Mirna in Mokronog Trebevno. Zbiralnike so predali v uporabo z današnjim podpisom listin predstavnikov 3 občin v Trebnjem, manjkal je Šentrupertski in Trebanske komunale ter direktorjem ZEOS-a. Direktorica občinske uprave občine Mokronog Trebevno je sabo prinesla zajeten kup odsluženih baterij. Nekaj jih je res tudi z občine Mokronog Trebelno, drugače so se pa nabrale kar pri meni doma. So iz vseh različnih aparatov, kar mislim, da je že kar nekaj let zbiramo tu v eni škatli. In to, da se to omogoča, je vsekakor velik prispevek k varovanju okolja, narave in seveda tudi za občane bo veliko lažje, da ne bodo ti odpadki ležali kje po gozdovih. V Trebnjem zbiralnik stoji v bližini železniške postaje. Mislim, da bi v prihodnje mogli še na večjih področjih te zadeve rešiti, kajti če se hočemo približevati krožnemu gospodarstvu, potem moramo surovine pametno uporabljati. Kljub temu, da mi tovrstne odpadke zbiramo tudi na našem zbirnem centru, je seveda projekt zelo dobrodošel in ga podpiramo. Projekt, vreden 1,8 milijona evrov, so začeli lani januarja in bo trajal do konca leta 2020. Želimo namreč, da tudi ti odpadki, še posebej ti manjših dimenzij, ne zahajajo med mešane komunalne odpadke, ampak da jih ločimo.
V zabojnik sodijo mali gospodinski aparati, prenosne baterije in akumulatori, računalniška oprema in zabavna elektronika ter druga mala oprema in orodje. Razen sijalk, zaradi vsebnosti živega srebra, seveda pri razbitju pride do onesnaženja tudi drugih odpadkov in to ni v redu, in pa monitorjev. Mi v Sloveniji postavljamo približno 600 v enem letu, ne? Do zdaj smo jih postavili več kot polovico v več kot polovico slovenskih občin. Naslednji teden bodo ulične zbiralnike s podpisom listin namenu predali tudi v Črnomlju, Semiču, Kočevju in Kostelu. Nov zakon o dimnikarski službi, ki je letos stopil v veljavo, je sprostil trg dimnikarskih storitev. To pomeni, da dosedani nosilci koncesij niso več edini pristojni za delo na dotičnem območju, ampak si lahko občan izbere drugega dimnikarja z licenco. Seznam licenciranih dimnikarskih družb in nosilcev obrti je na spletni strani Ministrstva za okolje in prostor. Sprostitev izbire dimnikarja ne pomeni ukinitve dosedanjih obveznosti za vzdrževanje kurilnih naprav. Vsi roki obveznosti čiščen ostajajo isti, s tem, da sedaj je uporabnik tisti, ki mora zagotoviti in mora dovoliti in mora poklicati dimnikarsko službo, da ima na določene roke, kot je predpisano, opravljene storitve dimnikarske. Kdor želi drugega dimnikarja, ga mora izbrati najkasneje do 30. junija, sicer za kurilne naprave ostane še naprej dosedanje pristojno podjetje. Večino kritikov stare organiziranosti te službe so bolj motile cene storitev kot kakovost uslug, zato je pred izbiro drugega dimnikarja za uporabnika pomemben naslednji podatek. Če kliče na daljšo razdaljo, kot je 25 km, lahko dimnikar zaračuna dodatne stroške na tiste kilometre, kar je nad 25. Vendar opažam, da tega ne počno dimnikarske službe in dimnikari ne. Kampanja za spremembo organiziranosti dimnikarske službe je zasenčila dejstvo, da v državi primankuje dimnikarjev. Vpisa mladih v program za dimnikarja ni. Sevniško podjetje s 40-letno tradicijo za kadre skrbi tako, da jih sami izučijo, prekvalifikacijo pa potem opravijo v eni od poklicnih šol, še pravi direktorica. Pomlad se vse bolj približuje, zato ponekod že potekajo čistilne akcije. V Straški občini so tako že organizirali posek in čiščenje brežin ob in v Krki. Zagnani gasilci, raftarji, ribiči in vaščani so v sončnem sobotnem dopoldnevu odstranjevali suhe veje in debla ob desnem bregu Krke, od Dularjevega mlina do novega šolskega mostu, saj je ta del zaradi naplavin najbolj izpostavljen. Naplavin je veliko, zdaj tekom zime pa tega se je nabralo veliko, tako da pridno odvažajo naši prevozniki, tako da upam, da bo, no, pa da naprej, da se sproti to dela. Samih rafterjev, mislim, da nas je bilo okoli 10. Pobirali smo veje, ki so jih ostali rezali in ki jih je tudi tok Krke sproti odnašal. Pri čiščenju brežin se jim je pridružil tudi predsednik države Borut Pahor. Vse povsod se bo zdaj po Sloveniji, zlasti v marcu in potem v aprilu sklepno akcijo začelo čiščenje naše dežele. Vedno smo ponosni na to, da je zelo lepa, ampak pravim, še lepša je, če je urejena. V čistilni akciji je sodelovalo približno 80 ljudi. Sodelujejo oba prostovoljna gasilska društva, Vautovas in Dolenja straža. Sodelujejo ribiči iz straže in dolenskih toplic, rafting klub, Gimpex in pa seveda tudi vaščani Vautovas in Jurke vasi, katere smo tudi povabili. Delo je potekalo gladko in ubrano, medtem ko so eni žagali in nalagali les na prikolice, so tretji skrbeli za odvoz. Akcija pa poteka v tem času zaradi tega, ker je zakonsko določilo, da se lahko struga in brežina reke čistijo do 1. marca. Od 1. marca do 1. avgusta namreč zaradi drstenja rib in gnezdenja divjih živali posegi na tem območju niso dovoljeni. V nadaljevanju novic tedna več o jantarnem letu v Novem mestu, razstavi novodoniranih umetnin iz zbirke Kambič in Performanshausu v Kostanjevici na Krki. Leto 2017 bo v Novem mestu v znamenju jantarja. Okamenele smole iglavcev se je prezgodovinski del poti, ki se je začel na območju Baltika, potekal tudi skozi Dolinsko, kar nekaj izdelkov te oranžno-rumene snovi pa hrani Dolinski muzej. V Novem mestu se bo med 20. in 22. aprilom odvilo kar 5 odmevnih dogodkov, 3 razstave in 2 konferenci.
Prva je mednarodna arheološka konferenca o jantarju in jantarnih poteh, ki jo sicer gosti San Marino. Pravzaprav je to velika čast za naš muzej, da so se v San Marino odločili, da letos izjemoma dovoljujejo oziroma nam predajajo organizacijo strokovne konference o jantarju. Druga konferenca, gre za konferenco mest ob jantarni poti, pa bo potekala v organizaciji mestne občine Novo mesto s ciljem, da predstavi Novo mesto kot privlačno arheološko turistično točko. Vemo pa, da je ta pot, jantarna pot, kot jo rečemo zdaj, tudi zelo zanimiva turistična pot poleti na Jadran, tako da s tem si lahko zagotovimo nek tok turistov, ki bo skrenil s poti tudi v Novo mesto. Med tremi razstavami bo prednjačila arheološka z naslovom Jantar, dragulji Baltika v Novem mestu iz različnih obdobij iz vse Slovenije. Smo veseli, da sodelujemo z kar velikim številom muzejev in inštitucij, ki hranijo torej jantar v svojih zbirkah, da tako rečemo, in zelo nesebično so nam posodili oziroma nam še vedno posojajo gradivo, ki bo pač na naši razstavi. Istočasno bodo odprli še razstavo sodobno oblikovanega nakita iz jantarja Društva oblikovalcev iz Gdanska z naslovom Jantar in oblika. Ta kontakt, kako smo prišli tudi na idejo, se je tudi vzpostavil v San Marinu, kjer smo se pogovarjali z predsednico Mednarodnega združenja z Polske iz mesta Gdansk in nekako je stekel tudi ta pogovor in na koncu tudi dogovor o sodelovanju. Tretjo razstavo pa bodo predstavili na velikih panojih s prikazom veličastne jantarne sobe Katarine Velike v Sankt Peterburgu. V Kambičevi galeriji v Metliki so pripravili slovesnost v spomin na lani preminulo primadono Vilmo Bukovec Kambič ter odprli razstavo novodoniranih umetnin iz zbirke Kambič, ki je Metliko postavila na kulturni zemljevid Slovenije. V prepolni galeriji so se operni pevki svetovnega slovesa Vilmi Bukovec Kambič, ki je spoštovala voljo svojega soproga v Metliki rojenega akademika Vinka Kambiča in po njegovem nenadnem odhodu leta 2001 donirala Metliki obsežno donacijo umetniških del iz akademikove zbirke, poklonili številni, tudi predsednik države in člani Ljubljanske opere, v kateri je Vilma Bukovec Kambič pela 40 let. Hvaležni za vse, kar je lepega poklonila v operni umetnosti, se bomo velike umetnosti, umetnice z veseljem in spoštovanjem vedno spominjali tudi v Ljubljanski operi. Pred pol leta je Bukovec Kambičeva Metliki donirala še zadnjo donacijo, ki so jo sinoči postavili na ogled. Simbolnim odkritjem njenega doprsnega kipa je razstavo novo doniranih umetnin in kulturno-zgodovinskih predmetov odprl predsednik države Borut Pahor, ki je po ogledu celotne donacije Kambič dejal. Se mi zdi, da ne bi smelo ostati preslišano v celotnem slovenskem kulturnem prostoru, da je danes Metlika za en delček trenutka slovenska kulturna metropola. Tukaj se je vredno ustaviti na obisku v Beli krajini, v Metliki in iti naokrog in pogledati to čudovito razstavo. Zadnja donacija Vilme Bukovec Kambič obsega 53 predmetov. Od tega 23 slik izjemne kvalitete, izjemnih avtorjev, od Riharda Jakopiča do Matije Jame, Ivana Valputiča, Staneta Kregarja, Božidarja Jakca, Frana Tratnika in 6 del Zorana Mušiča. Celotna donacija Kambič, ki je prav gotovo zbirka nacionalnega pomena, pa je še veliko obsežnejša. Celotna donacija obsega 228 predmetov, od tega 82 umetniških del, 23 teh avtorjev. Zakonca Kambič sta pred nas postavila veliko moralno odgovornost, da se to skrbimo. In upamo, da bomo skupaj z Belokranjskim muzejem to v bodočih letih lahko še tudi nadgrajevali. Predsednik Pahor je obiskal tudi srednjo tehnično strokovno in poklicno šolo Krško, ki letos proslavlja 60 let. Od leta 2000 imajo tudi program tehniške gimnazije, na katerega se letno vpiše za oddelek ali dva učencev. Povod za njegov obisk pa ni bila obletnica šole, temveč rezultat dela profesorja fizike Jožeta Pernarja, ki se je samoinicijativno lotil urejanja laboratorija za fiziko, je povedala direktorica šolskega centra Krško Sevnica.
In že ko je začel z izdelavo tega laboratorija, je iskal podporo našega predsednika, ta mu je moralno podporo dal, sledil njegovemu delu in danes ga je povabil, da si rezultat, se pravi laboratorij za fiziko, tudi ogleda. Med počitnicami leta 2015 so začeli preurejati podstrešje, v novem šolskem letu pa je laboratorij že služil svojemu namenu. Tudi dijaki razvijajo svoje ideje in jih potem uresničujejo, tako da ta predprostor služi predvsem izdelavi, sam laboratorij pa dejansko izvedbi vaje. Prvi zahtevni eksponat, ki so ga naredili, je bil vetrovnik. V smislu učnih sredstev pa ogromno sami razvijamo, recimo tak model laboratorijskega vetrovnika, kot je tole, pravzaprav na trgu sploh ni dosegljiv. Če bi ga pa nekje v tujini nabavljali, bi bil verjetno močnejši, večji, pa tako drag, da si ga mi kot srednja šola ne bi mogli privoščiti. Zaradi takšne predanosti nekaterih učiteljev tudi uspehi dijakov ne izostanejo. Minuli startup vikend v Celju so štirje dijaki Krške tehnične šole osvojili nagrado za varnostni pas z magnetnim zapenjanjem. To je rezultat podjetniškega krožka, ki so ga prvič uvedli s tem šolskim letom. Le nekaj mesecev po ustanovitvi samostojne šmareške občine je v Beli cerkvi zaživelo društvo podeželskih žena in deklet. In prav marljivim članicam gre v veliki meri zahvala, da so kraju kot središču družabnega in društvenega življenja vdahnile novo, svežo energijo, ki ne jenja niti desetletje pozneje. Slavnostne prireditve ob jubileju se je udeležil tudi predsednik države Borut Pahor. Slavnostnemu gostu so članice društva že kmalu po sprejemu naložile prvo nepretirano zahtevno nalogo, pripravo lastnega hlebčka kruha. Zmeraj morate kruh tako, da si delate hlebček, kruh, no, sej, da ga vrtiš, ne? Sej moški, da, baka, ne smo navajeni nekaj posebnega. Ja. Prav kuharske delavnice in izobraževanja s poudarkom na zdravi domači prehrani predstavljajo osrednjo dejavnost društva, a članice mnogih talentov hkrati poskrbijo še za številne druge dogodke in prireditve. V društvu začetne je bilo 20 članic, zdaj pa našteje že preko 80 članic in članov, ker se nam pridružili tudi nekateri člani. Oziram se s ponosom in sem ponosna na članice, člane, ki so sodelovali, ki so pomagali, da smo lahko to vse dosegli, kar smo dosegli. V društvu so še posebej ponosni na vselej množično obiskano državno ocenjevanje in razstavo kruha, ki se bo letos odvilo že sedmo leto zapored. Društvo podeželskih žena in deklet Bela cerkev si vsekakor zasluži izredno, bom rekla, zahvalo in priznanje, kajti skupaj z občino Šmareška Toplica je poskrbelo za prepoznavnost Bele cerkve in hiše žive dediščine tako doma kot v svetu. Jaz bi rekla, da je to bogatstvo slovenskega podeželja, predvsem pa je, ne samo zaradi tega, ker ta društva ohranjajo tradicijo in kulinarično in siceršno tradicijo običajo na podeželju, ampak mislim, da so tudi pomembna za izobraževanje žensk, zato, da se vključujejo v družbo. Da so dejavnosti mnogih podeželskih društev eden izmed močnih znakov vitalnega življenja na podeželju, je v nagovoru poudaril tudi predsednik države. Vsi smo pa večinoma tukaj tudi starši ali stari starši, z veliko skrbjo za prihodnost naših otrok, ampak in kolikor bodo taka društva, velika in majhna, povsod po naši domovini skrbela za to, da bo ta tradicija ostala, se bomo lahko toliko bolj zanesli, da bodo v varnih rokah. Srečno temu društvu in srečno vsem. Na sila sproščeni slovesnosti so se s priznanji zahvalili tudi vsem zaslužnim članicam za njihov prispevek k uspešnemu delovanju društva. Novomeška knjižnica Mirana Jarca je ta teden praznovala rojstni dan, s katerim se upada tudi ustanovitev Društva knjižničarjev Dolenjske, ki letos obeležuje 40-letnico. Naloge društva so se skozi leta spreminjale. Sprva je bilo najbolj pomembno združiti čim več knjižničarjev, nato so v ospredje prišla različna izobraževanja, seminarji in podobno. Velik poudarek je zdaj mogoče pri nas knjižničarjih na predstavitvah dobre prakse. Namreč vsi si želimo v teh negotovih časih, da vidimo tudi kako, kam nas pelje pot, kako naj delamo naprej. Pomembne so tudi strokovne ekskurzije, na katerih izvedo, kakšna je praksa drugje, ter tudi na ta način razvijajo stroko. Prav nenehno izobraževanje knjižničarjev je ključno.
Če ne bereš, ne moreš drugega nadušiti, da bere. Če ne poznaš sodobnih tehnologij, če ne poznaš, kako si izposoditi elektronsko knjigo, ne moreš mladih nagovoriti za to, da pametno telefon uporabljajo še za kaj drugega kot za igrce, ne? Da lahko imajo tudi člansko izkaznico, knjižnice na pametnem telefonu, da lahko imajo preko M-Kobi za svojo poličko. Današnji dan, ki je tudi dan novomeške knjižnice, je tako zaznamoval sklop dogodkov, ki so ga poimenovali za knjigo in knjižnice. Na ta način tudi skušamo čim bolje izvajati naše poslanstvo, to pa je seveda branje, dvigniti bralno kulturo in pa seveda povabiti naše občane, obiskovalce v samo knjižnico. Ob tej priložnosti so v knjižnični avli postavili razstavo Društvo knjižničarjev Dolenjske 40 let, ob kateri lahko izveste več o delovanju društva nekoč in danes. Priljubljeni mednarodni festival ustnih harmonik, te orglice, je dočakal svojo polnoletnost. Festival, ki je zrastel v težko pričakovani in kakovosten glasbeni dogodek, je na gala koncertu v Mokronogu zopet na enem mestu zbral virtuoze tega priljubljenega ljudskega glasbela. Na festivalu se odvije mnogo zanimivih zgodb. Tako smo lahko prisluhnili edinemu igralcu ustne harmonike z Downovim sindromom pri nas, ki je v Trebnje in Mokronog prišel na priporočilo prijatelja. To, kar sem eden navdušil, kar je eden k nam domov prišel. Eden gospod, ja. In ti bilo še črteno trebovanje? Zelo. Že v droje sve navdušen nad muziko. Od mojhen ga je začel na orgle, pa je pa tudi harmoniko, pa orgelce, pa na opiščal, zdaj še trobento. Samo od sebe, samo uk. Vrsto let ste festivala udeležuje tudi skupina zamejskih Slovencev z Koroške. To je tisto, da dobiš več izkušenj, da se srečaš res z dobrimi muzikanti, z dobrimi igralci in seveda spoznaš smire zopet druge dobre skupine. Čez dan je v Trebnjem potekalo tekmovanje solistov in skupin, zvečer pa se je v Mokronogu odvil še vsakoletni vrhunec, ko se predstavijo najboljši med njimi. Zakaj bi bila ustna harmonika slabši instrument od klavirja? Pač klavir se je toliko in toliko let razvijal, ima toliko in toliko literature, mojstrov je v glasbenih šolah. Ustna harmonika pa počasi prihaja. Ko bo to glasbilo še pot našlo v glasbeno šolo, pa potem upamo, da bo še, da bodo še bolj ugodni pogoji za njegovo razvijanje. Eden ciljev festivala je tudi v tem, da nad orglicami navdušijo vedno več mladih. Ta festival zagotovo za občino Mokronog Trebelno pomeni veliko prepoznavnost. Na ta festival, ki je letos že 18-ič, smo pravzaprav vsi občani, tudi tisti tam nekje na vasi, zelo, zelo ponosni. Letošnjega tekmovanja se je sicer udeležilo 15 solistov in 19 orgličarskih skupin iz Slovenije in tujine. Tudi letos je pust minil v znamenju pustnih mask. V Kostanjevici na Krki pa se je zgodil najpomembnejši politični dogodek. Občni zbor Perforcenhausa, v okviru katerega člani tega kulturno-etnološkega društva skozi satiro prikažejo aktualne probleme občini in izvolijo novega predsednika. Funkcijo je letos dobil Miro Drobnič. Najbolj demokratične volitve, ko na tron oblasti za pete privlečejo novega predsednika društva, ker prostovoljcev ni, dajejo vtis, da se v Kostanjevici na Krki vsi otepajo vodilnih funkcij. Pa to ni res, zato sta bili v srednji figuri večera župan v interpretaciji Braneta Čuka in občinski svet. Perforcenhaus je obdelal vse aktualne probleme v občini, od nesprejetega proračuna do tožb zaradi telefonije. Če gospod župan in svetniki ne sprejmejo sklepa, da se zmenijo, kako bojo stvari laufale, določam kazen 30 000 evrov na osebo. Čakajte, pa določam še kazen dvakrat, 60 000 evrov, če mi še enkrat prinesejo tako kozlarijo na moje sodišče. Če takole ne plačajo kot bedaki, če se ne znajo zmeniti kot normalni ljudje. Stanje v občinskem svetu je stanje duha na samih, je z onostranstva prišel povedati Milan Herakovič. Ko je bila Kostanjevica še krajevna skupnost, je vse teklo, zdaj v občini škripa. Ringa, ringa, raja, rajar pa nagaja, ladek pa preteče, trsk se na tla pomeče. Ampak župan te dni ni nič kriv. Zdaj sem tak funkcijo zgubil, do četrtka tak nijem nobene oblasti, ampak se eno nekaj pa lahko povem, ne?
Kulturno-etnološko društvo Prforcenhaus je sicer skupaj s tradicionalnim pustnim karnevalom upisano v register nesnovne kulturne dediščine. Atletski klub Brežice letos beleži 40-letnico delovanja. Jubilej sta z doseženimi rezultati na Balkanskih igrah v Istanbulu pozlatili Nastja Modic v skoku s palico in Lara Omerzu v skoku v višino. Nika Glojnarič je v teku z ovirami osvojila srebrno medaljo. Župan Ivan Molan je atletinjam in njihovim trenerjem na sprejemu čestitev za dosežke. Balkanske atletske igre so najstarejša oblika atletskih tekmovanj na svetu. Tekmovanja se udeležuje 16 držav, ki pokrivajo 160 milijonov ljudi. Osvojene medalje umeščajo brežiške atletinje med svetovne športne dosežke. Lara Omerza je trenutno peta na svetovnih lestvicah skokov višino med mladinkami. Nastja Modic je tudi bila že finalistka svetovnega mlajšega mladinskega 2015 v Kolumbiji. Najmlajša je pa Nika Glojnarič, trenutno je prva na svetovnih lestvicah. Nika Glojnarič je morala zaradi poškodbe izpustiti zimsko sezono, zdaj pa se pripravlja na svetovno prvenstvo v Keniji. Pričakovanja so visoka, to so zmeri visoka in pač upam, da največje veselje bi mi bilo finale, seveda. Normo za evropsko prvenstvo, ki bo v Italiji, že imam, tako da priprave na evropsko in da nekak cilje, da pridem v finale. Lara Omerzu je za člansko evropsko prvenstvo skočila 3 cm premalo, a do velikih tekem je treba iti postopno, pravi njen oče in trener. Včasih je bila ta družinska naveza nadležna. Ampak zdaj mislim, da sem v veliki prednosti, ker je hkrati moj oče, trener in pa prijatelj. Pozna me, me svetuje, spodbuja. Pred temi dekleti so veliki dosežki, je prepričan Omerzu, ki je v atletskem klubu Brežice izpostavil še udeleženca evropskega prvenstva Ambroža Tičarja, skakalca s palico. Do posebnega dosežka enemu izmed treh kandidatov pa lahko pomagate tudi vi, in sicer z glasovanjem za osebnost februarja na vašem kanalu. Svoj glas lahko oddate do vključno ponedeljka na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lahko noč.